Dobrodošli v Lidlovi Vitalnici. Moje ime je Anže Avbelj in tokrat se potepamo po prelepi slovenski obali. Na črtu imamo krožno pot od Portoroža preko tunela do Strunjana in skozi ob obali do Pirana. Potem pa iz Pirana nazaj do Portoroža z avtobusom. Vmes pa, če bomo zbrali dovolj moči, gremo še do Mesečevega zaliva. Tako da imamo kar velik zalogaj pred sabo. Pa da vidimo. Da pa ne zamudiš nobenega videa od Lidlove Vitalnice, pa se subscribe na Lidlov YouTube kanal. Gremo skozi predor Valeta, ki je na trasi Parencana in nas pripelje iz Portoroža v Strunjan. Ula, ti veš, kaj včasih je bilo tukaj? Vlak. Ja, ostrofilna železnica, ki je povezovala Trst z Poračom. Zelo, zelo veliko kolesarjev, tako da boste previdni. Danes smo se za Primorsko odločili zato, ker je v vseh ostalih delih Slovenije precej slabo vreme in pa tudi zato, ker so se otroci zelo resno uprli hoji v hribe. Tako da smo jih malo nahecali, da gremo na morje. Predora do Strunjana imamo nekje 2 km asfalta, mogoče najbolj zoperen del poti. Pojdimo si pogledati prelep razgled na Mesečev zaliv. Na vrhu Mesečevega zaliva, ki je naravni rezervat in absolutno eden najlepših delov slovenske obale. Če imamo dovolj časa in energije, se lahko spustimo tudi do plaže v Mesečevem zalivu. Vse pa trenutki so tudi najlepša plaža v Sloveniji, enostavno ni dovolj. Gremo čez strunjanske soline. Značilo strunjanskih solin je to, da so zares najbolj severne še delujoče soline v Sredozemlju. No, prišli smo v Fieso, zadnja postaja pred Piranom. Zdaj smo tukaj na Fiesi, zdaj gremo pa samo tukaj ob obali, ves čas do Pirana, tukaj pojemo sladoled in se z avtobusom pripeljamo nazaj v Portorož. Aj, vala! Zdaj, no. To je čist, 20 minut imamo. Nekdo je potrujen. Kdo je potrujen? Zdaj bo mahen, čau, čau. Čau, čau. A si kaj utrujen, a? Ne. Bravo, super si bila, cel dan. Zares prekrasen celodnevni izlet. Mi smo malo zmateni, da smo domov.